moraš. Oh, ovčka moja, za tebe se bojim, da te nazmučkam. Čank je pa stabilen. Ti si stabilen, ja. Ne, nisi. Pogledaj, kak si, pensi kaksa. Kaj sem kje videla na tebi? Gošu pa gnar. Da več pa, ene 3/4 bi ti že skoraj oprostila, če bi me povabil, šmihil, na veselico, na očarski praznik. Veš, da očka moja, 1/4 za mire mi briš, pa te nesem gorta.